Tako lepa smo spet skupaj, ampak zdaj nisem več sama, povabila sem enega izjemnega fanta, izjemnega gosta, izjemnega muzičarja, je tudi vodja ansambla Roka Žlindra. Ob 10. obletnici so priredili en krasen koncert, mi ga pa žlindramo, s prav tem naslovom, ko smo si zdaj le privoščili tudi tole vižo. Leta 2005 recimo so nastopili tudi kot ponosni Slovenci na velikem odru za pesem Eurovizije, oziroma se upravičujem 2010, a ne? 2005 pa so ustanovili ansambel. Zdaj sem jih jaz kar malce že pomladila ali pa postarala. Kakorkoli, če še enkrat preverimo letnice, 2005 ustanovitev ansambla, 2015 so naredili ob 10. obletnici torej svoj veliki koncert in leta 2010 v Oslu zastopali Slovenijo. Sva rešila, Rok. Rešeno je vse, še ena kava. Še ena zdravo, kava. Rok. Zdravo, kako zdravo. Si? Dobro. Iz Ribnice direktno k nam na Golico. Tako je. Kje si pustil svojo prelestno Barbaro? Ja je pa ostala doma. Delo kliče. More delati, ja, eden ja. More, no. Ja, ampak veš ti nekaj, da sem jaz bila danes prepričana, da bo Barbara tudi gostja poleg tebe. Zato sem tudi imela danes eno tako dopoldansko interakcijo med našimi gledalci, ko sem spraševala, ali redno obiskujejo frizerja. Aha. Barbara je namreč tista, ki se ukvarja s to dejavnostjo, ima tudi svoj frizerski salon. Ja. Je gužva? No, vedno, načeloma ne? Je, ja. Ja, načeloma je. Lase zmeraj rastejo, ne? Ja, recimo mojemu možu več ne. Ampak to je po uspešnih letih zakona, Rok, veš? Lasije odpadejo pol. Verjetno. Bomo videli. Rok, da se malce ne toliko še zdajle dotakneva zakonskega življenja, bova začela malce nazaj, čisto na začetku tvoje glasbene karijere. Oče Jože te je naučil igrati harmoniko in to je bil že peti rod v vaši družini, ko ste zgrabili za harmoniko in ste rekli, jaz bom pa muzikant. To se uspešno nadaljuje. Zdaj le do tebe, čakamo šesti rod, Rok, ali kako, aha? Ja, po moje enkrat bo, ne? Enkrat bo. Torej, oče Jože je bil tisti tvoj prvotni učitelj. Ja, res je. On mi je pač nekako predstavil ta inštrument, malo tudi pokazal. Ja. Je pa res, da preveč ni hotel pokazati, ker je rekel, jaz sem samouk, jaz sem se tako malo navadil, boljš, da gre fant v glasbeno šolo, ja. Da bo res od začetka pravilno igral. Potem se je pa zgodilo, da v glasbenih šolah seveda ne igramo takoj sam pesence, ne? Tam točno. So lestvice, ono, tretje, četrto in to me ni zanimalo. In sem skoraj zgubil volo, ja. Potem pa med počitnicami je pa rekel oče, ma, če pa že mu bom pa vseeno pokazal, pa naj zna vsaj to, kakor znam jaz. Ne? Točno. In mi je pokazal in potem pa res, bom rekel, pograbil zadevo in sem šel potem drugi razred glasbene šole in čist normalno potem naprej igral, ker sem nekako drugače doživel ta inštrument potem. Ne. In ta harmonika te je pa poljala tudi v svet zvezdništva, lahko rečeva. Ustanovil si zelo uspešen ansambel Roka Žlindre, nastopali ste tudi leta 2010 na pesmi Eurovizije. Danes imaš seveda in širiš to svoje poslanstvo za diatonično harmoniko, tudi v smislu svoje glasbene šole. Skratka, odličen si, Rok, ne? In ta harmonika je bila ena zaznamovana stvar v tvojem življenju. Kaj praviš? Ja, je nekako oblikovala življenje, ne? Že odkar pomnim, no, ja. Ko sem začel igrati harmoniko, sem rekel čist nor na narodno-zabavno glasbo. In harmonika je zame še vedno res ma skoraj vse, vse, no. Skoraj vse, ja. In, nekdo je še pred njo, ne? Ja, tako. Je bilo, ko sem začel, potem se tudi veliko sam učil že, ker pač me je zanimala, začel sem s klaversko harmoniko, takrat me je zanimala predvsem Avsenikova glasba in sem se precej pesmi začel sam učiti. In vem, da je bilo v 7. razredu osnovne šole, ko so starši rekli, da mi bodo harmonko zaklenili, ker sem sam na harmonko mislil pa premalo na šolo, ne. Jaz sem v šolo razmišljal, kako bi eno frazo zaigral in ko sem prišel domov, sem laufal v šole in takoj probati na harmonko, če sem prav mislil. A res da, in si prav mislil? Včasih ja, včasih, veliko krat pa ne, no. Dobro, ampak Rok, pri katerem predmetu v šoli si največkrat o tem razmišljal? Pri matematiki, slovenščini? Nemščini? Kaj pa vem,
Vse kje so bile misli drugje? Pri telovadbi. Ta predmet mi pa ni zanimljiv. To ti pa ni, ni ležalo. Še vedno mene. Kaj, nogomet, odbojka, kaj ti je delalo? Skok čez kožo, to ti je delalo največ težav, ali kako? Ma vse, no. Vse. Jaz sem vedno godrnal, sem rekel, zakaj ne bi imel proste ure, pa kdor hoče se ukvarjati športom, se naj, mi pa pač ne. Mi pač pač sem ne. Sem imel pa dobrega učitelja, ki je pa vedel, da imam zelo rad glasbo in me vsake tog časa vprašal, Rok, a bi ti kakšno zaigral na harmonko? Raje. Ja, in sem šel učiteljci za glasbo sposoditi harmonko in sem igral pri telovadbi. Ja, krasno. Se pravijo, ne, če si športnik, si športnik ali pa si glasbenik. Ja. Nekaj od tega, oboje težko furat, ne? Ne gre. Ja. Ne gre. Odlično, Rok. Drugače pa si omenil tudi, da ti frajtonarca res veliko pomeni, je zaznamovala tvojo glasbeno pot nedvomno. Skozi njo in skozi ubrano igranje in skozi lepo igranje si spoznal tudi svojo Barbaro, ki ti poleg harmonike tudi ogromno pomeni, ne? Ja, vsekako. Ja, Barbara je tudi seveda pevka pri ansamblu Roka Žlindre, vsi jo dobro poznate, izjemno simpatična, karizmatična, ne samo da poje, odlično igra tudi kitaro. Če nas zdaj spremlja v Ribnici, kje sta zdaj v Ribnici? Sodražici. Sodražici, ja. To je blizu, to je tam, tam. To je tam, tam. Tam, tam. Tako. V Sodražico mahamo lepe pozdrave, samo Barbara pazi, zdaj, ko poslušaš, kaj Rok govori, da ne boš zafurala, pa komu predolgo pustila barvo na laseh. Ker potem je lahko tu težava, ne? Skratka, ja, izpad stranke. Ja. Dobro, Rok, če nadaljujeva, hotela sem dejati tole, da ti Barbara ogromno pomeni in da z Barbaro poleg glasbe takrat, ko imata čas, ko nista na odru, tudi zelo rada potujeta, kaj ne? Obiskala tudi. Sta že veliko, veliko lepih držav. Havaji so eden izmed tistih, ki sta jih obiskala tudi na zadnje. Drugače pa veliko krat letita tudi preko Atlantika, skratka, tako najljubši je, ja. Kraj, ki sta bila skupaj. V bistvu skor za zelo veliko potovanj je spet kriva glasba. Ne? Glasba, ja. Ja. V času okay. Eurovizije smo veliko potovali po Evropi, seveda, ja, zaradi glasbe. Točno. No, potem smo šli tudi z ansamblom v Ameriko, ja, v Kanado, ja, in tudi na Havaje. In tudi to je posledica glasbe, zato ker imamo prijatelja. Na začetku je bil naš velik oboževalec iz Amerike, ja, gospod Donald Božič. In potem je naju povabil na Havaje, cel ansambl povabil k sebi domov v Ameriko in tudi to smo doživeli zaradi glasbe. Posredno. Ja. Zakaj se mi je zataknilo? Zato, ker sem hotela tukaj dodati še eno res lepo izjemno zgodbo. Z Barbaro sta skupaj z Rokom že 13 let. Skupaj sta že v skupnem gnezdecu 2 leti v Sodražici, skupaj živita. Imata tudi prikupnega kužka še vedno. Še vedno? Ja, brez otrok, za enkrat še. Ja. Verjetno daj v naslednjem potovanju čez Atlantik ali pa na Havaje. Ampak, jaz ko da bi imela nos za gostovanje glasbenika, Roku se nekaj sveti na levi strani in to ni zaročni prstan, to je poročni prstan. Rok, hiter pokaži, kaj se je zgodilo na Havajih prejšnji teden ali 14 dni nazaj. Ja, evo, mislim, da je tisti trenutek, ko so že vsi spraševali, ne, kaj pa midva. Predolgo smo se spraševali. Ja, res je. Ja. In midva smo se le odločila in sva rekla, dejva se poročiti. In to smo naredila na Havajih. Ja, krasno. Dejmo pokazati tole fotografijo. Sicer nimamo poročne, ker so zaenkrat še kako skrite, ne, Rok, ali kako? Še v pripravi. Tako, v bistvu, to je tako sveže. V bistvu nam jih morajo še poslati. Ne, ja, ja, ampak točno iz Havajev je kar dolga pot, ne, da pošljajo fotografije. Ja, sploh zdaj, ko Adrija ne leti. Sploh zdaj, ko Adrija ne leti, točno pred tako. Pred zadnji let sva vjela. Točno, ampak prstane pa vidimo in se lepo lesketajo. Priči, kdo sta bili priči, to nas zanima. Verjetno tale vaš prijatelj, ne? Tako je, ja, ja. Priči sta bila Don in Marša Božič. Ja. Ja, bilo je res fajn, no. In bilo je fajn. Ja. Če bi se še morala enkrat odločiti, torej poroka na Havajih v solo izvedbi ali pa celotni pomp glede žlahte, glede tega, bi kaj spremenila ali bi se enako odločila? Po moje bi se kar enako odločila. Enako odločila. Ja. A bo kaka fešta zdaj dober za nas medije, ne? Tudi mi smo sicer na stranskem tiru, ampak okej. Okay. Ampak za žlahto boste kak piknik pripravili zdaj, ko sta mož in žena, Rok, pa to se jaz podobi. Ja, razmišljava še, kako in kaj bi naredila. Ja. Šotor, čevapčiči. Ja, šotor, pa pridemo vsi. Pa sponzori seveda, ne? Ja, ja. Težko financirati tako veliko zadevo za veliko maso ljudi. Ste kaj razmišljala o tem?
Se pravi, še razmišljava, kako in kaj bi se dalo zdaj to še spelati. Dobro, dobro. Ampak verjetno pa ni botrovalo še enkrat iskrene čestitke seveda ob vajni poroki na Havajih, to se je zgodilo prejšnji teden. Verjetno pa ta poroka vendarle ni botrovala k temu, da ste vi malce prej izdali novo skladbo, v kateri se sprašujete, kaj pa vi dva? In ta skladba opisuje prav življenje na koruzi. Ali je to vse skupaj zdaj nekako povezano? Ste nas vi malce takole, ne? Ste nas malo ožemali kot soto, ne? Na koncu ste nam pa vrgli kost, da imamo kaj za zobat. Ta ideja je že zelo dolgo časa prisotna pri nas, da je treba narediti pesem na to temo, zato ker tudi pevc Kristjan je tudi rekel, naj jo tudi vsi sprašujejo, Matitske najmlajše člani tudi rekel, vse že naj jo sprašujejo, pa sva v bistvu še kar dosti mlada. No, edin basist Rok je poročen. In ta ideja že dolgo zorela in potem pa, ko sva se z Barbaro nekako odločila, da to je treba res zadevo pohiteti. Ja. Ampak zmeraj se kaj zavleče, z melodijo nisem bil takoj zadovoljen, besedilo smo popravljali, usklajevali in se je to zavleklo, da je na zadnje ratalo odlih 14 dni razlike med izidom pesmi in poroko. In vajno poroko. Ja. Tako da, zdaj bi lahko nadaljevanje naredila, ne? Ne, kaj pa vidva bi rada vedno na koruzi bila. Zdaj bi lahko iz te izpeljanke izpeljali še kaj drugega. Ne? Zdaj se bo pa spet nadaljevalo, glej, nikoli ni zdaj konec. Pa spet, kako kaj pa vidva? Zdaj, kako pa zdaj? A bo kaj otrok, a bo kak žlindrata mali, že mali letal? Ja, točno, lej, nikoli nismo zadovoljni. Evo, imamo še eno pesem. Točno, sicer pa se jih je zdaj le kar nekaj nabralo za novo, nov album, mora biti. Ja, nekaj že, ja. Tudi nekaj novih zdaj, spotov. Inštrumentalov imam itak preveč, tako da smo jih že začeli že kar po veselicah igrati, čeprav jih nimamo sploh še posnetih. Ampak ljudje plešejo in so zadovoljni. Ja, seveda, ja. Pač, če je pesem ta prava, tudi če jo ne poznajo, če je poskočna polka, se radi zavrtijo. Se zavrtijo vsekako. Kaj pa tale, kaj pa vidva? Kako so jo sprejeli poslušalke in poslušalci? Jaz se mi zdi ful dobro. No? Tako kot slišim komentarje, že takoj, ko smo jo objavili, izdali, čestitke prišle, da je viža všečna. Tudi po ogledi zelo lepo rastejo, tako da se mi zdi, da je ljudem res všeč. In mi bomo zdaj jo premierno zavrteli tudi na naši televiziji Golica, ampak vendarle preden zavrtimo tale popoln posnetek, popolno zasnovano zgodbo, vendarle ni šlo vse tako po planu pri snemanju videospota, ne? Kar nekaj ja, se je dogajalo, a Rok, kaj je bilo vse to? Vse sorte je bilo. Vse sorte. Že takoj, ko smo prišli na kraj, snemali smo zelo pač ob sončnem vzhodu in je bila rosa na travi in sem bil do tlele moker. To je bilo najprej v čevljih vse mokro. Ja. Potem pa je pač Žiga, ki je snemal, Žiga Lovšin, ki je snemal spod, je rekel, daj zdaj pa bodta čim bolj sproščena, ne vem, daj ta se objemat, skakat in me je Barbara ne trikrat skočila nepričakovano, da sem jo ujel. In sem nekako verjetno na robe se držal v cuknu in me je v križu kar oreng zagrabil. Tega sem se kar strašil, ampak hvala Bogu je potem naslednji dan šlo na boljše. Jeste s konjsko masti umazali? Ta pomaga, bej. Neč nismo umazali. Je Barbara zasirala, a ne da? Ja, ajde, ne vem. Joj, bo rekel, tale ljubica ga biksa. Odlično, Rok, ampak to pa ni edina anekdota, ki se je zgodila, boj, da se je Barbara tudi večkrat poparila s koprivo, ki si jo ti prineso, a? Ja, to je pa čisto spontano nastalo na snemanju. Tako je pač v zakonu, sej. Bilo je tako, da zamišljeno, da naredimo klasično varianto, da grem jaz po lojtri in da me Barbara z lojtre dol prevrne. Ja. In pol, ko sem lih tisto lojtro, ne vem, nazaj nesel, vidim tam koprive, sem rekel, dejmo nares, da jo jaz vrnem. Ona me je prevrnila, jaz jo pa s koprivo opekel. In potem, ko smo snemali, smo jo ne trikrat probali in jo ni kopriva opekla. Ta zadnjič je pa ne vem, kako je prela. Jo je pa res opekla kopriva in lih tisti kader je šel noter. Lej, ampak izpadlo je na koncu vse tako, kot mora izpasti. Nastala je super zgodba, super videospot, super skladba. Vse je ena taka lušna celota, ki si jo bomo zdaj premierno pogledali tudi na televiziji Golica. Skladba govori o tem, kako je, če je življenje na koruzi prisotno. Pri Žlindrovih več temu ni tako. Barbara in Rok sta se pred kratkim tudi na skrivaj poročila na Havajih in še enkrat iskreno iz uredništva televizije Golica in celotne ekipe iz srca čestitamo. Tisti, ki pa še vedno živite na koruzi, pa dejte no, malo premisliti. Se življenje v zakonu sploh ni tako nerodno, ne, Rok? Se isto.
Vse je isto, ja, zdele, čaki ti njega po 14 dneh, praši mojega po 5 letih, ti bo povedal. O glavnem, rečeva kakšno v nadaljevanju, zdaj je čas za nekaj muzike, potem pa se vrnemo nazaj in še kakšno več izdava tudi o uspehih pri ansamblu Roka Žlindre. Nazadnje smo jih videli tudi na festivalu Slovenska Polka in Valček skupaj z krasnim vokalnim, bom rekla, kvartetom samih punc, Amabile bodo zapele skupaj z njimi. Več o tem povemo, tako da, če vas zanima, morate ostati v najini družbi. Zdaj le pa, tale premierno, kako je naslov, ne, bom takole rekla, bo Rok napovedal tale komad zdaj le. Jaz vem, da on je vešč tudi ne samo špilanja, tudi moderiranja, ker more vse povezovati na vseh špilih v tujini, v Sloveniji, je on tisti, ki skrbi, da je publika vedno na nogah. In zdaj bo poskrbel tudi za uradno napoved tega novega komada na televiziji Golica. Izvoli, Rok, kamera številka 3 in to je tvoj moment. Sorry. Midva smo se poročila, kaj pa vidva? Bravo, gremo na muziko. Dolgo sva že skupaj srečna, še so žive strasti. Vsak dan pa vprašanja tična, zakaj poroke še ni. Dolgo se imava rada, lep je najin roman. Vendar pa ljudje ponavljajo se dan na dan. Kaj pa vidva bi rada vedno na koruzi bila, ali nikdar ne bosta se odpravila pred oltar. Kaj pa vidva, pa midva pravi sva odgovor našla. Saj, ko prišel bo pravi čas, bova povedala na glas. Saj, ko prišel bo pravi čas, bova povedala na glas. Kaj pa vidva, pa midva pravi sva odgovor našla. Saj, ko prišel bo pravi čas, bova povedala na glas. Ko prišel bo pravi čas, bova povedala na glas. Kaj pa vidva bi rada vedno na koruzi bila? Seveda je spevna skladba ali pa spevni refren najnovejše skladbe ansambla Roka Žlindre. In Rok je z mano v studiu in veselo kramljava o skladbi, o osebnem življenju, o tem, da ste se z Barbaro pravkar poročila, za vse tiste, ki ste ravno kar preklopili na našo televizijo Golica in niste spremljali prvega dela pogovora. Zdaj sva predstavila tudi čisto novi frišni videospot, katerega si lahko vedno od tega trenutka naprej zavrtite oziroma zaželite
želite tudi v glasbenih željah. Toliko torej na kratko o ansamblu Roka Žlindre, pa vendarle to še ni vse. Zelo pridni so, vsako leto izdajo nove skladbe, nove dojete in tako se je pred kratkim zgodilo tudi še z enim luštnim sestavom oziroma z enim luštnim sodelovanjem Rok, ne? Amabile so tudi tiste punce, ki so priskočile na pomoč, veliko je želja, spet ena lepa viža. Ena taka življenjska. Življenjska. Tudi tukaj si se podpisal pod melodijo. Ja. Lepo, življenjska si rekel. Uh-huh. Kdo je napisal besedilo? Besedilo je napisal pa France Žnidaršič. Uh-huh. A si dal ti kakšne napotnice, kako naj bo besedilo skladbe? V bistvu sem dal in to po moje že enih 11 let nazaj. Takrat, ko si Barbaro, oziroma takrat, ko je bila frišna ljubezen z Barbaro. Takrat so bi v bistvu časi festivalov, ko smo mi hodili redno po festivalih. Vem, da sem enkrat bil tako pač prehlajen. No. In sem šel v lekarno in sem kupil neke tiste zdravila. Ja. In takoj, kar precej je drago. Ne? Ja, res je. In sem prav pomislil, sem rekel, ki je človek bolan, pa ni bila to neka bolezen. Hudega, ja. Sploh se ne vpraša, koliko šta. Ne? Ja, res je. In pol sem to, sem rekel, jaz bi pa to rad, da mi nekdo napiše, ne, da vsi imamo tisoč želja, ampak le ena je pa tista. Eno je pa zdravje, ne. Ki jo res vsi želimo, pa se včasih niti ne zavedamo. A res je. No, in to mi je takrat France Žnidaršič naredil. In jaz se pa nisem nikoli glasbil. Uh-huh. Do lanskega leta. Do nedavnega. Ja, ko je bil čas, da zopet stopite na oder slovenske polke in valčka, tako zmagali ste že enkrat na festivalu, ne? Točno deset tako. Let nazaj. Vse je tako nekako tako. Z okroglimi obletnicami zapleteno oziroma prepleteno v letošnjem letu pri ansamblu Roka Žlindre. Ja, krasno, kako pa je prišlo do sodelovanja z Amabile, torej da ste zopet stopili na slovensko polko in valček, kako je prišlo do te ideje? V bistvu, ko pesem naredil, nam je bila všeč in potem smo rekli, da bi bilo fajn, da nekaj nebeškega zraven še, neki taki nežni glasovi. No in potem je hitro padla ideja, da rabimo eno maso ženskih vokalov, ki bi bile zraven kot back vokali, da to vse skupaj lepo boža, zveni celo pesem. Tako, ne? Tako. In potem je pa Kristjan, ki je jih punce dobro poznal, je predlagal njih, šli smo na YouTube, pogledali, kako pojejo, dopadle so se nam, poklicali smo jih, rekli so ja in tako je rašel. Čakaj, zdaj dopadle vizualno ali glasovno? Vse. Cel paket je cel potreben. Paket, ja. Krasno, ampak tudi visoko mesto na slovenski polki in valčko, ne? Zelo lepo ste se uvrstili, skladba se je tudi zelo lepo prijela. Ja, zdaj, mogoče res ni skladba, bom rekel, tako hitovsko naravna. Ja, je tako izbježen. Je pa valček. Za tiste, ki res radi imajo narodno zabavno glasbo, ki znajo prisluhniti, za tiste je pa vsekakor po moje ime všeč in vsi jo radi zavrti. Tako globoko besedilo ima, ja, ne? Tako. Drugače pa, Rok, s kom sodelujete vse v povezavi z besedili? Ko sva se takole pogovarjala, ko sva si privoščila vašo najnovejšo polko, kaj pa vi dva, ne, ki smo si jo malce prej zavrteli na televiziji Golica, si mi dejal, da glasbo, torej melodijo, za svoje skladbe ustvarjaš sam. Ja. Besedilo pa zdaj le že nekaj časa praviš, da je to ena taka dobitna kombinacija, zaupaš nekomu drugemu. Pa to že od vedno. Od vedno? Ja, jaz nisem za besedila. Ne. Ne. Barbara je, ja. Sicer ona res tako ljubiteljsko dela, čist nič, da bi rekla, zdaj pa bom nekaj napisala. Tako, pa zdaj pa morem, ideja, če pride ideja, napiše. Ja, in je v bistvu naredila kar, lahko rečem dva hita, če ne tri. A res? Lučka mi je dala, je napisala Barbara, pogrešam te. Krasno. Je tudi. In potem je bilo tisti obdobje Honey Bunny. Ja, je to znamo naredila vse. Ona. A res? Ja, mislim, da celo sem te tri napisala. Ampak poglej, ne. Ampak veš, kako pisec zliva besede na svoj papir, tisto, kar čuti. Si se ti, da je to vprašal? Honey Bunny, pogrešam te, ljubčka mi je dala, vidim, da je vajno, življenje ni dolgočasno, polno ljubezni. In, ja, tako je prav. Ja.
Tako je prav. Rok, nekaj si želel se dodati, oprosti, jaz včasih kar padem v zgodbo, določeno, ampak... Ja, pač drugače pa sodelujemo z razno raznimi. Tudi Igor Pirkovič, zelo znani tisti pisec. Matej Kocijančič, še prej smo veliko delali tudi Ivan Sivec, Panika Požek je naredila, Majda Rebrnik, ja. Pa Nataša Klinc je skoraj celo prvo plato ona napisala. Napisala, odlično. Upam, da nisem koga spustil. Zdenko Turk, to je, bi rekel, skoraj naš domačin. Pač z veliko avtori. Kaj pa gospod Franc Mihelič? Z njim pa tudi sodelujete, ne? Takole, nasmehni se, ena izmed vaših piš. Tako, v bistvu to je skupna? Prva pesem, ki jo je naredil za skupen projekt. In mi smo bili takrat zelo počaščeni, počaščeni, ja. Ker to ne moreš kar tako, da ti kar nekdo to omogoči. Pa še ne? To sam Franc Mihelič. Da si lahko s tako legendo skupaj na odru in celo imaš novo pesem skupaj res z njim. Tako da sem zelo hvaležen, da nam je dal tudi ta privilegij. Tako da smo res veseli. Drugače pa zelo veliko pa sodelujemo s Tadejem Mihaličem, kjer snemamo v bistvu... To je pa sina, ne? Za tiste, že... ki ne vedo, od Mihaliča, Franca Mihaliča. Res je, ja. Zdaj snemamo že dolgo sajta, no. Skoraj od začetka, pravi. Od začetka, ja. Tadej Mihelič je res strokovnjak na tem področju. Tudi mi se radi Štajerske pripeljemo k vam v Ribnico, v Sodražico. Pa ne pokličete za kavo. Lej, Rok, zdaj ne bomo, ko sta poročena, ne? Ja, tako, dobro. Zdaj pa bomo prišli, no, da malo preverimo. Tudi iz novinarske plati, kaj se kaj dogaja, ali kje že kaj šumi. Drugače pa bomo z veseljem tudi prišli, glej, sej veš, ne? Nisi nas še povabo in smo čakali na tole uradno povabilo. Ja, ne vem, kaj pridete v naši kot. Ja, se to pari. Vabilo velja za... Kmalo. Za naprej. Kmalo pridemo. Krasno. Rok, odlično je bilo poklepetati s tabo. Veliko novega se je zgodilo pri ansamblu Roka Žlindre in z namenom, seveda s pravim namenom, je bil tale tvoj obisk iz Sodražice tukaj k nam v Ljubljano. Kam se zdaj le odpravljaš? Greš kam? Po poti? Zdaj bom pa mogel iti direkt domov. Ja? Ker imam... Barbara kuha. Potem kosilo. Aha, vidiš? In potem... Imam šolo. Učenje. Šolo, ja, tako, dobro. Izdaj še mi samo še, kaj se bo dogajalo zdajle na jesen pri ansamblu Roka Žlindre, kaj se obeta v prihajočem letu 2020. Ček mal, 2015 ste imeli okroglo obletnico, to pomeni, da 2020 boste imeli okroglo obletnico. Res je. Ja. Nekaj že gruntamo o tem. Ja, da. Mi smo še čez zihar, mogoče zadevo preložimo za eno leto. Kaj ti, kot vsi vemo, za koncert je res ogromno veliko priprav, dela. Morajo biti dobre ideje, tudi stroškovno ni zanimrljivo. Res je. Tako da, ja, pač traja veliko dela in truda, ampak ja, pač delamo v tej smeri, no, razmišljamo tudi o izdaji novega CD-ja. Odlično. Sicer zdaj za CD je kar malo tako, ne? Ja. Že včasih že celo že kar kašnem avtu ni več CD-plejerja. Ja, pa res, sam MP3 še, ne? Ja, je treba pretvoriti ali kako? Ja, ja. Tako da ja, nove viže so tudi že malo pripravljene, nekaj imam melodij že narejenih, pa tudi idej, se pravi, treba dati delati tekste. Ampak ja, je, se razvija. No. Dobro, to v smeri glasbe, kaj pa otroci? Še tole razčistiva. Ja, bomo probali še tudi kaj na tem, da ne bomo sam trenirali. Ne? Si mi vzel iz jezika. Sem rekla, dobro, te pa malo še povadite, pol pa nas prite zopet kaj razveseliti, kakšno lepo novičko. Rok, izjemen gost si bil, hvala, ker si se, bom rekla, odzval mojemu povabilu in prišel v goste. Bomo pa z veseljem zavrteli še kakšno vašo, zdaj le, mogoče prav to veliko je želja, pa da zaželimo našim gledalkam in gledalcem čim več zdravja in čim več vsekakor, čarobnih trenutkov. Ne? Rok, še kakšna lepa popotnica, lepa misel za naše gledalke in gledalce. Vse smo vse povedali. Ja, ja. Pač vse. Imejte se radi, poslušajte slovensko muziko in bodite zdravi. Res je. Rok, hvala ti in vse dobro. Hvala. Pozdravi člane svojega ansambla in še lepše pozdravi Barbaro. Predo, bom. Čuvaj jo. Bom. Ja. Vse jo, no. Ker če bom kaj slišala,
se bova že midva na štiri oči zmenila. Tako. Dobro, zmenila. Okay. Srečno rok. Srečno pa ne vam, drage moje gledalke in gledalci. Mi smo še skupaj vse tja do 13 in 15 minut. Sledi glasbeni maraton, pred tem pa izvrsten ansambel, ansambel Roka Žlindre, prihaja v vašo družbo skupaj z kvartetom Pušelcem slovenskih deklet, Amabile, v skladbi Veliko je želja. Skladba je bila predstavljena torej na festivalu Slovenska polka in valček in žanje velike uspehe. Če niste še slišali, kar dvomim, ampak verjetno da veliko krat slišali tudi na televiziji Golica, no zdaj pa jo bomo še enkrat obudili na tole dopoldne. Uživajte skupaj z nami, potem pa se ponovno vidimo, srečamo v glasbenem maratonu.